Smo? Ja. Super. Najlepša hvala, da ste se vsi oglasili na današnjo novinarsko konferenco. Še vas počakam. Bo? Ja. Super. Kot rečeno, en lep pozdrav. V tej zgodnji uri se opravičujemo, ker je novinarska konferenca bolj zgodaj, kot je to v navadi. Temu je predvsem zato, ker je bil embargo poročila oziroma rezultat te raziskave ob enih zjutraj danes ponoči in želimo dati najbolj pomembne informacije državljanom in pa seveda vam novinarjem čim bolj zgodaj zjutraj, zato da lahko pripravite vaše prispevke. Moje ime je Vidorja, sem generalni sekretar Transparency International Slovenija. In današnja novinarska konferenca se navezuje na rezultate raziskave svetovnega barometra korupcije za leto 2015 oziroma 2016. Moja predstavitev bo približno 10-15 minut dolga. Na začetku bomo prvič šli skozi rezultate mednarodnega poročila, se pravi mednarodne rezultate nekih raziskave na tej splošni ravni, se pravi po vsej Evropi oziroma centralni Aziji. Potem pa seveda se bomo osredotočili na samo Slovenijo, ki je vas verjetno bolj zanima in je bolj pomembna. Zdaj tako, Global Corruption Barometer oziroma svetovni barometer korupcije je raziskava javnega mnenja o mnenju in izkušnjah ljudi o podkupovanju in pa korupciji in se navezuje seveda na javni sektor. Javno mnenje državljan se sprašuje o javnem mnenju, o njihovih izkušnjah, o korupciji, o njihovih prijavljanju o korupciji, ali se je korupcija po njihovem mnenju povečala ali zmanjšala. Verjetno ste šli tudi skozi samo poročilo, tudi že sami in pa naše sporočilo za javnost, pa bomo šli potem skozi vsak, praktično vsa relevantna vprašanja. Letošnji Global Corruption Barometer je zajemal 58.238 ljudi. Govorimo seveda o regijski raziskavi. Zdaj v nasprotju za prejšnjimi leti ta raziskava ni izvedena oziroma ta raziskava natančno, o kateri bomo danes govorili, se ne navezuje na celotni svet, kot je bilo to recimo zdaj 2013, ampak se je Transparency International odločil tudi zaradi izzivov s financiranjem, da izdaja regionalna poročila, se pravi dva sta že išla v prejšnjih letih, medtem ko svetovno poročilo bo pa išlo nekje maja leta 2017, kjer bo združilo vse podatke. V samo raziskavo za Evropo in pa centralno Azijo je vključenih 42 držav oziroma teritorijev. Potekala je med septembrom 2015 in junijem 2016 in izvajala ste dve podjetji. TNS Option, ki je izvajalo osebno anketiranje face-to-face in pa Efficiency 3, ki je izvajalo terensko anketiranje preko telefona. V Sloveniji je bilo anketiranih 1500 oseb in je, kar pomeni, da je vzorec reprezentativen. Prav tako pa je izvajalo, so intervju potekali preko face-to-face oziroma osebnega anketiranja. Gre za deveto izdajo svetovnega barometra korupcije. Slovenija je vključena v to raziskavo tretjič. Mogoče en disclaimer, preden začnemo z samimi rezultati te raziskave. Kar se tiče, kar vas bo verjetno zanimalo, povezovanje oziroma primerjanje podatkov s prejšnjimi leti, naj vas opomnim, da je to precej triki oziroma predstavlja izziv zaradi tega, ker so se nekatere vprašanja spremenila, prav tako odgovori vključujejo oziroma možnosti odgovor vključujejo tudi ne vem, kar v prejšnjih letih ni bilo, se pravi, kar korenito spremeni odgovore, prav tako pa so nekatere vprašanja obrnjena. Zdaj, če vas bo zanimalo za konkretno vprašanje, ali ga lahko primerjamo, se lahko na koncu potem pogledamo, ali bi lahko primerjali neke dve vprašanji. Prav tako primerjava rezultatov je primerljiva med državami, če govorimo o tem svetovnem barometru korupcije, se pravi za leto 2015 in 2016, z eno razliko vprašanje o podkupovanju. Nekatere države niso bile v to vključene, imate v poročilu navedeno, tukaj gre za UK, Francijo,
Nizozemsko in pa še nekatere druge države, medtem ko vse druge vprašanja lahko med samo primerjate in pa te rezultate. Zdaj, če gremo na same ugotovitve poročila, kar se tiče mednarodne percepcije oziroma zaznave korupcije državljanov Evrope in pa srednje Azije. Poročilo ugotavlja, da ena izmed treh oseb, ki živi v teh državah, zaznava korupcijo kot enega izmed največjih problemov. V državi tukaj gre spostaviti Moldovo, Španijo in pa Kosovo, kot tri države, v katerih je bila ta zaznava najvišja. Kasneje bomo videli, da je Slovenija nekako na četrtem mestu po stopni zaznavanja korupcije. Skoraj tretjina državljanov skozi celotne regije meni, da so vladni uradniki, in pa seveda predstavniki ljudstva, parlamentarci, zelo podkupljivi, prav tako velika večina oziroma večina ljudi meni, da države oziroma vlade ne izvajajo dovolj aktivnosti oziroma so neuspešne pri boju proti korupciji oziroma njenem preprečevanju v njihovi državi. Iz tega izhaja, da je vpliv bogatih oziroma tistih, ki imajo boljši dostop do odločevalcev, večji. To menijo kar tri osebe od petih. In države, in prav tako menijo, da države ne izvajajo dovolj ukrepov za preprečevanje takšnega negativnega vpliva na sprejemanje odločitev javnega pomena. Tale, se opravičujem, vi ne vidite tega, ne? To so infografike, ki ste jih prejela, ne, tudi na spet, tako da jih lahko uporabite. Tale graf prikazuje stopnjo podkupovanja anketirancev, se pravi, vprašanje se je glasilo, kolikokrat v zadnjih 12 mesecih ste se pri uporabi javnih storitev srečali s korupcijo in kolikokrat ste morali podkupovati. Vidimo, da so države na vzhodu bolj nagnjene k temu, da morajo državljani podkupovati zato, da sploh dobivajo oziroma pridajo do javnih storitev, medtem ko bolj govorimo po zahodu, je seveda stopnja zaznave manjša. Ena izmed negativnih ugotovitev te raziskave, ki se bomo videli kasneje tudi navezuje na Slovenijo, se navezuje na samo prijavo korupcije. Ne? Zdaj, 30 odstotkov državljanov v Evropi in pa centralni Aziji meni, da državljani ne morejo narediti nič za to, da se korupcija prepreči oziroma da se lahko uspešno borimo proti njej. Medtem ko dva od petih oseb menita, da se korupcija ne prijavlja zato, ker zaščita prijavitelja oziroma žvižgačev ni dovoljšna, prav tako pa je strah pred poročilnimi ukrepi posledično prevelik za to, da bi se korupcijo prijavilo. Zdaj, če pozamemo nekako v te statistične podatke v neko smiselno ugotovitev mednarodnega poročila, vidimo, da nasplošno ukrepi vlad na področju boja proti korupciji so nezadostni, vlade so neuspešne. Ljudje se bojijo spregovoriti in prijaviti korupcijo, kar pomeni, da vlade in pa države morajo enostavno storiti več za varno prijavo teh nepravilnosti, korupcije, nezakonitih in pa neetičnih dejanj in pa uspešno zaščititi prijavitelje. To smo na mednarodni ravni videli kar nekajkrat v zadnjih letih, da temu ni tako in da vlade so seveda neuspešne, temu posledično tudi to negativno javno mnenje. Politična korupcija je še vedno en izmed največjih izzivov v Evropi. Tukaj izpostavljamo in to, kar se tudi navezuje na Slovenijo, je drugačna oblika korupcije, se pravi nasprotje interesov, konflikte interesov, netransparentno in neetično lobiranje, pojav vrtljivih rad, kjer smo seveda videli problematika z
z primerom Barozo in podobno. Vprašamo se lahko samo, da ali in pa kako se bomo takšnim izzivom zoprstavili znotraj Slovenije, če in pa ko in pa ko je do njih seveda prišlo in pa bo prihajalo. Korupcija je še eden glavnih razlogov, ki spodkopava pravno državo. To je že dolgo znano dejstvo in dokler države ne bodo storile dovolj za njeno preprečevanje in ne samo njim pregon, tako na nacionalni kot mednarodni ravni, bo slednja še vedno izjemno negativno vplivala na vsakdanje življenje praktično vseh državljanov celotnega sveta. Če gremo na Slovenijo, in pa njene rezultate, se počujem, tukaj je napaka, niti se ne strinjam, bi moralo pisati, ampak mislim, da vam je jasno. Javnomnenjska raziskava Svetovni barometer korupcije 2015-2016 kaže, da so ljudje v zadnjih letih na okljub obljubi politike po celovitem boju proti korupciji, po ničelni toleranci zoper korupcijo, po željah oziroma po javnemu oznanjanju politike in pa odločevalcev, da se bodo zoprstavili korupciji in pa posegli po korenitih spremembah, državljani enostavno ne opažajo sprememb, saj 74% državljanov meni, da se korupcija ni nič zmanjšala, oziroma ni nič manjša kot pred 4 leti, kar 99% pa jih meni, da bi moralo biti preprečevanje korupcije prioriteta številka 1 v tej državi. Če pogledamo graf malo bolj podrobno, vidimo, da so državljani s precejšnjim skokom izbrali korupcijo kot problem izmed vseh ostalih izzivov, s katerimi seveda tudi se Slovenija srečuje. Zdaj, odgovor na to se mi zdi, da je, in pa razlog za to je dokaj jasen, če smo pogledali včeraj, samo včerajšnje medijske objave, samo prvih 15 minut dnevnika se je navezovalo na različne primere korupcije in pa netransparentnih ravnanj, od nasprotja interesov pri pridobivanju zdravil do probanke in pa bančnega kriminala. Imamo primer SAZAS, ki vključuje seveda problematiko posredovanja oziroma problematiko davčnih oaz. Imamo problematiko nabave medicinske opreme in pa pripomočkov, kjer smo ravno pred kratkim dobili ugotovitev poročila Komisije za preprečevanje korupcije. Imamo primere netransparentne in pa nezakonite porabe EU sredstva, se pravi, s primeri gremo lahko praktično v nedogled in pa vse to seveda negativno vpliva na zaznavanje korupcije oziroma javno mnenje v Republiki Sloveniji. Naslednje vprašanje, kako se vlada spopada s korupcijo. Več kot 70% oziroma 77% anketiranih ne zaupa vladajočim in meni, da je ukrepanje vlade na področju preprečevanja korupcije neučinkovito in pa neuspešno. Seveda govorimo ponovno o javnem mnenju. Istočasno je večina oziroma 25-26% državljanov oznanilo, da menijo, da so parlamentarci oziroma predstavniki ljudstva najbolj skorumpirani, takoj za njimi pa sledijo seveda vladni uradniki. Tukaj moramo omeniti, da je odgovor, ne vem, bil več kot oziroma približno 30%. Moramo vedeti, da je korupcija v zadnjih letih v bistvu precej spremenila svojo naravo in je v svoji splošni kompleksnosti dodala še dodatne razsežnosti.
govorimo o izjemno hitro spreminjajočem se problemu, izzivu, ki zahteva multidisciplinarni pa celostni pristop za njegovo obravnavo. En izmed glavnih priporočil, ki jih mi razberemo iz te raziskave in ki bi jo radi, in ki bi jih radi dali, je to, da vlada enostavno in podgovorni enostavno ne morejo zgolj s sprejemanjem zakonodaje in pa z samimi normativnimi prijemi se spopadati z to problematiko, ki resnično potrebuje drugačen pristop. Enostavno je potrebno več resursov in pa več pozornosti nameniti samemu izvajanju predvidenih ukrepov, ki roko na srce jih vlada v zadnjih 2 letih nekaj je sprejela in morajo zaživeti tudi v praksi. Seveda roka voda na mlin vsemu temu ni pomankljivo delovanje Komisije za preprečevanje korupcije in pa neukrepanje na sistemski ravni in pa tudi pri sami zaščiti prijavitelja, kot bomo v nadaljevanju videli. In pa enostavno je ta multidisciplinarni pristop vključevanja deležnikov, tudi civilne družbe, zato da se poskuša preprečevati in ne zgolj preganjati korupcijo z seveda organi pregona, eden od ključnih ukrepov, ki jih mi priporočamo in vidimo kot izhod v sil, če lahko temu tako rečemo. Raziskava kaže izjemno zaskrbljujoče rezultate javnega mnenja o aktivnem ukrepanju državljanov zoper korupcijo. Kar 36% anketirancev je skeptičnih, da normalni državljani lahko kakorkoli pripomorejo k boju proti korupciji v primerjavi z 28%, kjer se strinjajo. To bi seveda lahko nekako povezali z samo tendenco, da da se državljani bojijo prijaviti korupcijo, ker se bojijo povračilnih ukrepov. Tukaj enostavno govorimo o tendenci, ki ni značilna zgolj za Slovenijo, ampak jo vidimo nasploh po celotni Evropi oziroma tudi v srednji Aziji, in ta graf to jasno nakazuje. Zdaj, če vas bo zanimalo oziroma če boste potrebovali tudi to PowerPoint prezentacijo, vam lahko pošljem potem na koncu. Imate pa vse grafe v samem Excelu tudi. No. In ti rezultati po našem mnenju izrazito nakazujejo proaktivno potrebo oziroma potrebo po proaktivnem udeležovanju države in pa civilne družbe za to, da naredi več za zaščito oseb. Vemo, govorimo o oziroma whistleblowing, žvižganje ali pa prijavljanje nezakonitih oziroma neetičnih dejanj, so aktivnosti oziroma so ukrepi, ki dokazano največ pripomorejo k boju proti korupciji in pa samo preprečevanju. Sama zaščita teh oseb pa mora biti seveda ključna za to, da državljani so pripravljeni narediti nekaj v javnem interesu oziroma v javno dobro. Kot omenjeno, Komisija za preprečevanje korupcije tukaj kot ključen organ, ki na eni strani sprejema prijave korupcije in pa mora je zadolžena tudi za samo zaščito prijave. Poznamo, da se je število prijav izrazito zmanjšalo v zadnjih letih. En izmed priporočil, ki bi jih mi kot civilna družba dali tudi Komisiji za preprečevanje korupcije, je ta, da se mora zavedati, da razprtije in pa konstantno javno obračunavanje na različnih področjih nikakor ne pripomore k javnemu zaupanju v to prepotrebno institucijo, in ravno zaradi tega menimo, da so se prijave tudi tej prepotrebni instituciji v zadnjih letih tako drastično zmanjšale. Raziskava je pokazala, da 3% anketiranih plačalo podkupnino v vsaj enem izmed 8 primerov uporabi javnih storitev v zadnjih 12 mesecih. Med drugim vidimo, da se je to dogajalo v 4% v civilnih zadevah pred sodišči, govorimo o vseda v pravdah in ne v kazenskih postopkih.
in pa pri nadomestilih za brezposelnost in pa poklicno izobraževanje v javnem šolstvu. Zdaj, seveda, videli ste oziroma vidite diskrepanco med zaznavo korupcije posameznikov oziroma anketiranih in pa med dejanskim stanjem oziroma občutkom oziroma izkušnjo posameznega anketiranca s korupcijo. Govorimo o tendenci, ki je prisotna v vseh zahodnih praktično državah in pa je povsem normalna, predvsem zato, ker predvsem tudi Slovenija nima veliko te tako imenovane cestne korupcije, petty corruption se imenuje v angleščini. Mi v državi ne potrebujemo za to, da dobimo javne storitve kogarkoli oziroma po večini podkupiti, zato da dosežemo. To jim govorimo o podkupovanju oblike denarja oziroma drugih dobrin. Je pa, opažamo pa seveda razumevanje državljanov za sistemsko korupcijo, kjer ugotavljajo, da je sistem tisti, ki je potreben sprememb, ugotavljajo, da so odločevalci tisti, ki morajo narediti drastičen korak naprej za to, da bo država delovala bolje, kakovostne in pa v korist državljanov, brez otekanja seveda javnega denarja v zasebne žepe. En izmed zadnjih grafov, ki je seveda tudi ključen in ki izhaja iz ugotovitev tudi mednarodnega poročila, 63% državljanov meni, da bogati oziroma vplivni posamezniki pogosto vplivajo na odločevalce oziroma vlado za lastne interese, država pa ne uspe tega preprečiti za jasnimi pravili oziroma ta pravilno udejanjiti v praksi. To je z moje strani to in pa vaše vprašanje, lepo prosim. Težko tiskati. Rekli ste, da se je število prijav korupcije izrazito zmanjšalo. Za koliko? Kar se tiče same statistike o prijavah korupcije, na komisiji za preprečevanje korupcije, vas prosim, da se obrnete na njih oziroma na javno poročilo. Zdaj tukaj jih nimam, pa lahko potem kasneje pogledava, so javno znani podatki, vendar o tem se že 3 leta govori, upad števila prijav je drastično padel za več 10 oziroma 50%, kar mislimo, da je posledica pomankanja zaupanja v to institucijo. Kar pa se tiče rangiranja držav, ta raziskava tega ne omogoča na tak način, se pravi, če želimo, ni enaka raziskava kot recimo indeks zaznave korupcije, kjer dejansko rangira posamezne države po lestvici od 1 do x, približno 180. Tukaj govorimo, lahko pa rangiramo v tem primeru države po posameznih vprašanjih. Se pravi, v samem javnem mnenju o prisotnosti, ali se je korupcija zmanjšala v zadnjih 4 letih, je Slovenija na 4. mestu, za Moldovo, Španijo in pa Kosovo. Medtem ko smo, mislim, da pri odstotku, pri vprašanju preprečevanja korupcije, ali bi morala biti to prioriteta vlada, mislim, da smo na 5. mestu, lahko potem kasneje pogledamo. Rangiranje samo, po našem mnenju, v tem kontekstu ni najbolj ključno vprašanje, saj je potrebno seveda pogledati specifične kontekste posameznih držav in pa kako se interpretirajo posamezni rezultati v posamezni državi. Se mogoče anketa tudi fokusirala na to področje, če lahko kaj poveste o tem, ali pa mogoče kakšne razlike v zadnjih letih. Uh-huh. Ravno včeraj jaz šel skozi, vidimo, da recimo pri vprašanju najpomembnejši družbeni problem, ki ga mora razsvetliti vlada, je korupcija na 1. mestu, medtem ko je zdravstvo na 7. To je ta graf. Tukaj. Medtem ko vprašanje, ki se navezuje o kje ste, na, pod, največ, uh, kje, kje ste
največ podkupovali v zadnjih 12 mesecih, pa vključuje zdravstvene storitve, zdravstveno skrbo v okviru javnega zdravstvenega sistema v 2%. Zdaj to je posledica tega, da v Sloveniji imamo, ni ravno potrebno potovati zdravnika za to, da te vzame, za to, da te oskrbi, ne? Vendar imamo problem s čakalnimi vrstami, imamo problem s tem, da se ni podkupovanje v smislu denarja, ne, najpogostejši razlog, ampak so veze in poznanstva. Zato je ta, mislim, saj tako interpretiramo, zato je ta odstotek manjši, medtem ko menimo, da je problem veliko večji. Ne, sama raziskava pa se ne navezuje o tem, kje mislite, da v katerem sektorju je korupcija največ. Tudi, če boste primerjali za leto 2014, vprašanje, ki je bilo najpomembneje v tistem letu, se je navezalo na to, ali menite, da se je korupcija s prejšnjimi leti povečala. V letošnjem raziskavi pa je bilo vprašanje, ali menite, da se je korupcija v zadnjih 4 letih zmanjšala. Se pravi, govorimo o precejšnji metodološki razliki z prejšnjim GCB-em. Ne. Še kakšno vprašanje? Vaša neka, čeprav so vprašanja različna, pa leta 2013 ta posebna raziskava, ampak vaše zaznavanje je pa, da nam gre na tem področju slabše, boljše, enako? Naše zaznavanje, kot sem omenil že v sami predstavitvi, se ne zdi, da stvari, kar se tiče na normativni ravni, nekatere stvari so se vsekakor izboljšale, absolutno pa praksa preprečevanja korupcije, kar je različno od boja proti korupciji, ni boljša, vsekakor se ni izboljšala, država ni namenila praktično nikakršnih ukrepov, lahko rečemo, da se je določenem delu celo poslabšala, predvsem zaradi nedelovanja Komisije za preprečevanje korupcije, ki kot državni organ mora skrbeti za samo preprečevanje. Vidimo pa seveda tudi to, da državna in pa predvsem ministrstvo pravosodje za nekaterimi ukrepi poskuša iskati rešitve za kakovostnejši pregon organiziranega kriminala, bančnega kriminala in pa korupcije. Je pa, rečemo tem, hudič v podrobnosti, kjer je samo ukrepanje v praksi in pa ko pogledamo, kako se ta zakonodaja izvaja v praksi, vidimo, da nekih konkretnih učinkov tega še ni. Prav tako vidimo, da večina sodnih procesov je zdaj na prvi stopni padla in upamo, da bomo pri samem pregonu teh belega ovratnika, če lahko temu tako rečemo, bančnega kriminala, korupcije, bolj uspešni, saj brez tega seveda tudi o samem preprečevanju teh dejanj zelo težko govorimo. Če kakšno vprašanje? Zdaj mi se vam najlepše zahvalil, pa vam želim lep dan. Jaz sem lahko to pošljem. Če date kolegu vaš mail, bomo poslali prezentacijo. Drugače imate pa itak, ki so samo barvani.